Kavu yarasını duyuyor. Zdravo, tuky jsem Erik, snímám vlog, sreda, jím večeři, jím solo. Těhle od hamburgery v Lidlu, můžem přiznat, že jsou perfektní. Stane jo po pár centů, myslím, že 85-85 centů. Kupu jsem si tady super zvučný. Vyjax, je zelo glasen, pogledajte kako. Večer snem, ker je ura tudi večer, tako da ima tudi osvetlitev z obeh strani in lahko tudi barvo menja, vam pokažem. Tako da sem zelo zadovoljen z nakupom. Mi sklopiš lahko, tako da. Zdaj, to je to. To sem si kupil in tole Garmin uro, pač, ker sem jo potreboval za merjenje srca in utripa. Pa koliko se pokurim kalorij. Tako da, to je zelo, kar sem vam mogel nujno povedati in začel bom nazaj tudi vlogati. Živim pač sam v prostoru, ker sem se selil, je še tudi vse tako. Tule navijam za neko Olimpijo, tako da imam tudi šal Olimpija. Tako da. Mi je zelo težko zdaj zadnji čas, ta mesec. Tako da se slišimo zdaj, ko bom govoril pač kazal sebe. Se vidimo čez par trenutkov. Tako, pol, pač zaradi določene osebe me tudi ni bilo na podobnem omrežju in več omrežju, pač tako da, da se vam iskreno upravičujem, pač ne bom imeli več snimov, tako da tudi hvala bom na razne interese in tako dalje za NPK in tako naprej, tako da zjutraj me ne bo velik, bom tudi kak del tega učenja posnel, pa dal to na objavo, ampak največ bom posnemal vloge, challenge, pa pač odfiram, pač tako dobijo nove stvari, PSP-je, konzolko in tako dalje, bom delal reklamo, tako da tako pa bom biti pač njihov podpornik, ker me to veseli, pač da bi prišel do čim več ogledal, tako da danes bo bolj predstavitven video, pač. To je to za enkrat, če vam je všeč, ga lajkajte, se naročite na moj kanal in pač napišite v komentar, da želite, da si še naprej posnamem. Tako da, pa sem še to povem, pač, vse naprej sem tudi sam, pač, ta veza še rekla, tako da, tisti, ko ne vete, sem samski, tako da, če kjer lahko klikne zasebno. Am bom pustil od spodaj FB omrežja pod videom. Če vam je bil video všeč, se naročite in to je to. Čau, čau.